Poglejte, ptiči že čivkajo po tej naši mali Sloveniji, da kriminalisti trkajo tako Popoviču na vrata, meni v Mariboru, en čas so trkali tudi Šroto, pa tudi Murskosoboškemu županu. Nekateri smo primer za obravnavo, nekateri so v tej državi nedotakljivi. Pa ne me držati za besedo, koga mislim, marsikoga. Je pa to že smešno, da za mene peljejo postopke, ker nekateri časopisi pridno objavljajo anonimke. Tako je razvidno iz dokumentov. In na podlagi časopisnih člankov. Za nekateri pa so dejstva, pa tožilci vejo, pa so vsali, pa imajo vse elemente kaznih dejanj, pa nihče ne sproži dobenega postopka. Jaz se ne branim postopkov. Samo želim na tem mestu podariti, da imamo dvoje ali troje vrst kategorije državljanov. Za ene, ki velja ustava, za ene, ki so nedotakljivi, za druge, ki pa so podvrženi, ne vem, kršenju, dopustno jim vseh človekovih pravic, kakorkoli ustava zagotavlja vsem nam. Ampak, če se niti ne moš pritožiti na organ policije, zato ker smatraš in misliš, da kriminalisti ali policisti, ki so te obravnavali, so storili kaznivo dejanje ali zlorabili svoj položaj, potem je hudo narobe v tej državi.